Spoštovane dame in gospodje, Toš Mihael, Ekotrip na terenu, lokacija 1. Mitreji. Pa je tukaj. Tukaj pa mestna agroptura. Naša redna čistilna akcija, ki je spet pokazala rezultate. In ne da dolgo vezimo, lahko rečemo. Človek, sodobni človek ima vsaj dva temeljna problema. Prvi njegov problem je, da se preko ego modusa postavlja nad naravo, mitraizem denimo nas ne med ostalim uči, da človek del narave in da naj veruje in verjame tisto, kar je izkusil, če malce razširim, izkusil po naravni izkušnji, se pravi povezava človeka s kozmosom, ne pa z dogmami. Drugo prepričanje človeka, ki ga pa postavlja v zelo zanj in za vso okolje nevaren položaj pa je, da v tistem trenutku, ko je finančno preskrbljen oziroma preskrbljena, so vse težave mimo. To se temu seveda ni tako, kajti denar ni sredstvo, ki lahko povrne uničeno naravo in v bistvu ta drugi faktor finančni generira prvega ego. Se pravi, ko sem sebe finančno preskrbel, takrat sem lahko nad vsem, nad ostalimi in sem zaščiten. Kot rečeno, temu ni tako in čim prej moramo priti nazaj do natura dei, se pravi živeti z naravo in vmes tudi ugotoviti, kaj je temelj zdrave duhovnosti, se pravi odmik od dogmatskosti, učenje, spoštovanje in zdrava kultura. Za zaključek še enkrat poglejmo v tokratni koš presenečenja. Neprijetnega presenečenja.